čakaj, resno, že ali kaj? Ja! Hej, zdaj pa dost. Joj, kako hitro gre že čas. Aha, vem, zakaj me tole moti. Zakaj? Pa saj, v bistvu sploh še ni nobenega decembrskega vzdušja. Dobro, megla, oblaki, pa tudi mrzlo je že malo. Kaj pa sneg, lučke, okraski? Snega res še ni. Vseeno, sem pa za nekaj že poskrbela. A ja? In kaj je to? Pazi, 3, 2, 1. Tada! Wow, to je pa že malo bolj podobno decembru, kaj ne? Zdaj pa samo še sneg pa bo. Ja, če se prav spomnim, je Ati včeraj povedal, da bo snežilo vse do niži. In veš, kaj pride skupaj s snegom? Kaj? Zimske radosti!
Peace.
Ale čekou by medla
Be
so šle včeraj z mamico v trgovino. Kakšna gužva, ljudje so čisto ponareli. Sploh ne govorim. Mi v zadnji smo šle včeraj pogledati še za par bukic za nasmehnico. A veš, poglej ti dve nargi. Hej, Vido, pa kaj je z mama na robe? Tako sta me strašili, da imam zdaj srce kar rogata. Imam odlične ideje, kako ima lahko prva. Vsaka vzame par kje, pa je fino na tebi. Naslednji vikend gremo z družino smučati. To je moja izmed najljubših zimskih radosti. Tudi jaz se rada smučam, pa kak se pa greste smučati? Nismo točno rekli kam, ampak mislim, da na... A, punci, to pa ni bilo lepo od vaju. Samo vračava milo za drago. Tako je. Čeprav veste kaj, december je praznični čas. Čas veselja in družina z najdražimi. Tole, kar po me počnejo, pa ni niti malo zabavno. Neko tekmovanje globokove bomo strašili. Ja, to imaš pa prav. Imam super zamisel, lahko se gremo drsat. Tam ne imajo drsališče. To si pa lepo povedala. Ja, pojdimo. Ja, kaj pa, kaj nimamo drsal? Ni problema, tam se jih lahko izposodimo. Pa še, prodajo tople napitke. Tako da se lahko še s toplim napitkom pogrejemo. Potem bo sploh ne kaj še čakal. Pojdimo. Thank you.
Tako, zdaj pa vse pripravljamo za živec. Idi.
Take it, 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 take it
Joj, še zdaj imam pol želodec od včerajšnje novoletne večere. Še sreča, da nam danes ni treba nikamor. Že vidi, kakšen bo moj dan. Stol, stranišče, stol, stranišče. In svetujem ti, da me prebehnemo, tiš preveč. Okej, samo moraš pa vseeno vedeti, da čistega mira pač ne bo. Zakaj? Danes je pa marsikaj dobrega po televiziji. A res? Ja, koncert dunajskih filharmonikov. Pa še ena klasika na nove tale gledanje. Se res, čisto sem pozabila. Njihovo glasbo pa vedno lepo poslušati. Ja, veš kaj pa še druga klasika? Oho, dobro vem. Spanje. Pa kakšno spanje neki? Smučarski skoki so, bomo namijeli za slovenske orle. Sari, ješče prav nekaj strašljivo gledati na skoke, veš? Kako si oni upaj spustiti po tako dolgem zaletišču skakati tako daleč? Ali misle, da so ptice ali kaj? Ali papski smučari, ki vozijo smuk? Ljudje ali posnete skira, ko vidimo na vrani? No, smuk je pa tudi mene malo strah. Ja se raje lepo počasi peljem po strmini malo levo, pa malo desno. A veš, kako se pa jaz smučam? Kako? Pridi, ti pokažem. Takole se postavim, primam palce in grem cik, cak, cik, cak. Vidi, gremo skupaj. Cik, cak, cik, cak. Hej, imam idejo, a pokličimo še ostale, pa vsi tole skupaj probamo. Daj, va. Pridite na prizišče. Ja, tako, preden se zberemo in skupaj zaplešemo v novo leto, pa ne vas vse lepo pozdravim in se vam zahvalim za obisk. Ker napolnemo plesišče, vsako lukenco plesišča moramo napolniti plesavci. Ja. Tako, torej, dragi starši, hvala lepa za podporo v iztekajočem se letu, hvala za zaupanje. Tudi v prihajajočem letu se bomo treneri in učitelji mestnega kluba Lukec Brežice trudili, da bodo vaši otroci uživali na plesu, da bomo gledali njihove žareče obraze, tako kot danes tukaj na tem nastopu. Upam, da ste uživali tako, kot so uživali oni, tako da, če so vam bili všeč, dejte mi še en aplauz. Plesalci, zdaj pa še vi en aplauz za starše, ki vas tako pridno vozijo na treninge in vas podpirajo pri tem, kar vi radi počnete. Bravo, odlično. Rad bi se v tem večeru zahvalil tudi vsem sponzorjem, ki podpirajo predvsem udeležbo naših tekmovalcev na raznih tekmovanjih in festivalih in ne se jim zahvalim. Gen Energija, HES, GMT Events, Občina Brežice, IHS, Optika Rins, GMI, Edmund, Rudar Senovo in Sob International. En aplauz in zahvala. Ne predstavim in se zahvalim tudi vse današnje voditeljice, ki so nas popeljali skozi te zimske radosti. In sicer Naomi Urbanč, Arna Simac, Ena Resnik, Penelopa Grečko, Nasja Pelec in Lara Pirc. En aplauz in hvala, ki je na odlični super. Super. Seveda pa teh čudovitih nastopov ne bi bilo brez mentorjev, ki take super stvari počnejo z vašimi otroci. In to so Romana Korber, Žana Kolarič, Dejan Mitić, Luka Vodlan in moja malenkost Kristjan Vodlan. Tako, pa zaplešimo v novo leto, preden pa se podamo v cik-cak po straninah, pa ne vam želim lepe božične praznike, uživajte čez počitnice, uživajte v praznovanju novega leta in srečno, zdravo in uspešno.
uspešno leto 2023. Srečno! Na